Zaradi postopnega padca temperatur se je v zadnjih dneh izoblikoval zanimiv slap v severozahodni kitajski pokrajini Gansu. Kar hitro so ga opazili številni turisti, ki uživajo v razgledu na sicer novo naravno znamenitost in v priložnostih za fotografiranje. Še ena prijetna novica, povezana z naravo in naravnim ciklom razmnoževanja, prihaja iz Litve. Tam je 9-letna ovca Margoša skotila kar 8 mladičev. Ovce sicer običajno skotijo enega mladiča ali pa 2 do 3. Margoša je tako postala nenavadna rekorderka, ko je dobila kar 3 majhne samčke in 5 majhnih samičk. Ovčerejec, pri katerem je Margoša, pravi, da so svetli mladički podobni mamici, temni pa očetu. Popolnoma drugačne novice pa prihajajo iz Londona, kjer so morali zaradi izpuščanja plina v centru mesta zapreti železniški postaje Charing Cross in Waterloo East ter evakuirati več kot 1400 ljudi iz bližnjih nočnih klubov in hotelov. Policija je zaprla glavno ulico, ki pelje na Trafalgar Square, samo srce glavnega mesta, in svetovala ljudem, da se izognejo temu območju. Mnogim potresom, o katerih mediji poročajo te dni, se je pridružil še eden. Namreč 256 km jugovzhodno od Chinika na Aljaski se je v globini 10 km v morju v zgodnjih jutranjih urah zgodil potres stopnje 8,2. Ker obstaja velika verjetnost cunamija in poplav, opozarjajo ljudi na Aljaski in Kanadi, da se umaknejo z nižje ležečih območij na višja in bolj oddaljena. Opozorila veljajo tudi za celotno zahodno obalo ZDA in Havaje. Francoski zunanji minister Jean-Yves Le Drian je izrazil zaskrbljenost zaradi vojaške ofenzive v Turčiji v severnem delu Sirije in opozoril vlado, naj izrazi zadržke pri svojih operacijah proti kurdskim silam v regiji. V pogovoru z novinarji je predstavil glavne prednostne naloge Francije za leto 2018, ki vključujejo naložbe, razvoj izvoza, boj proti terorizmu in spodbujanje stabilnosti na Bližnjem vzhodu. Francija namreč v Parizu gosti predstavnike 30 držav. V okviru srečanja pa je sprožila pobudo o sodelovanju pri ohranjanju dokazov o napadih s kemičnim orožjem in nalaganju sankcij odgovornim. To sproža prav zdaj, ko poteka mednarodna preiskava, kdo je kriv za napad s kemičnim orožjem v Siriji, ki se je zgodil lanskega novembra.